Dnevo Zemlje spoštljivosti obeležujemo kompleksnost okolja in prostora, v katerem živimo. Smo gostje na delčku planeta, ki je nenadomestljiv. Večina prebivalstva živi v urbanem okolju, naša občina pa je specifična tudi po tem, da nas zaznamuje pomemben del vseh lepot in danosti podeželja. Pravilen odnos do okolja se vse bolj razvija. Zmanjšuje se onesnaževanje vode, zraka, pa tudi odlaganje odpadkov. Vse to je na eni strani posledica dobrega upravljanja gospodarskih javnih služb, predvsem pa odnosa vsakega posameznika do okolja in do narave. Z doseženjem nikoli ne moremo in ne smemo biti dokončno zadovoljni, kljub temu, da že dosegamo visoke cilje. Prostor za trajnostne izboljšave in na vsakem koraku. Sevnica je v preteklosti strani strokovnih institucij bila že večkrat prepoznana kot zemljeprijazna občina. Za odgovorno prizadevanje na področju varovanja naravnih danosti, ustvarjanje boljše kakovosti bivanja, občanov ter dobro informiranje o pravilnem odnosu do okolja. Vsakdo izmed nas z življenjem in delom povzroči del obremenitve okolja. Z vlaganjem v okoljsko infrastrukturo, kot so čistilne naprave in dobro organizirana skrb za odpadke, se trudimo te učinke čim bolj zmanjšati. Ocenjujem, da smo pri tem uspešni. Uspešni pa smo tudi zaradi ozaveščenosti mlajših generacij, ki preko vrtcev in šol pridobivajo pomembna znanja in močno prispevajo k trajnemu varovanju narave. Izziv je, kako uskladiti sodoben, tehnološko vse zahtevnejši življenjski slog z naravnim tempom okolja, v katerem živimo in od katerega smo odvisni. Tudi sobivanje človeka z gozdom mora biti odgovorno. Gozd je kompleksna združba rastlin in živali. Pogosto opazimo samo velika drevesa in nam ljube živali. Moramo pa se zavedati, da so pomembne vse živali in vse rastline, tudi tiste, ki jih ne poznamo. Naravno ravnotežje je zelo kompleksno vprašanje. Gozd živi po zakonih narave. Hkrati pa je tudi gospodarski prostor, v katerem smemo in celo moramo kakšno drevo posekati, da naredimo prostor novemu življenju. Gre za naravni cikle odgovornega prehajanja življenjskih faz. Pomembno pa je, da je skrb pod budnim očesom strokovnjakov, ki razumejo, da je okolje celota ekološkega, ekonomskega in socialnega prostora. S to sporočilnostjo se sprohodimo po tematski poti Gostje kultura. Začutimo lepoto sobivanja in prijetno praznujmo Svetovni dan Zemlje. Dvaindvajseti je april, dan Zemlje in seveda tudi dan naše tematske poti Gostje kultura. V Sloveniji imamo kar 700 različnih tematskih poti, ki nas nagovarjajo, nam nudijo izobraževanje, nas povezujejo in dajo tisto, kar vsaka tematska pot ima neko svojo idejo, jo nam predajajo. In ravno takšna je tudi gozdna učna pot, tematska pot Gostje kultura tukaj okoli Sevniškega gradu. Na tej poti je vsak dan nekaj drugače. Nekaj drugače tudi v letnih časih. Tudi v zgodovini je nekaj drugače. Skratka, gozdna, učna, tematska pot Gostje kultura nas nagovarja in povezuje zgodovinski moment s tisto realnostjo, ki imamo danes tukaj, s te svojo edinstvenost na naravnem prostoru okoli gradu, z to zgodovinskostjo gradu. In zato je Gostje kultura neka posebna pot, ki zna združevati naravno dediščino in pa kulturno dediščino in nam pove, kaj je tukaj edinstvenega v tem grajskem sevniškem prostoru. V mesecu aprilu praznujemo Dan brez avtomobila, Dan mladih prostovoljcev,
knjige zdravja in tudi dan zemlje. Tudi v zavodu se zavedamo, kako velik pomen imajo za nas zemlja, zdravje in kultura. Tovrstna obeležja nas spomnijo na to, kaj je dobro v življenju spremeniti, nadgraditi, razumeti in upoštevati. Kot zavod vsako leto pripravimo dva dneva, pomladi in jeseni, ki jo posvetimo tovrstnim temam – zemlji, gozdu, aktivnostim v naravi. Na gradu smo oblikovali tematsko pot Gozd je kultura, ki jo kot vodene oglede ponujamo in so primerni za razne skupine, tako za šole, kot prilagojeno za vrtce. V lanskem letu pa smo jo nadgradili še z energetsko potjo. Plano jo imamo še nadgraditi z novo ponudbo, pa vendar več v prihodnje. Veseli pa smo tudi, ko vidimo na poti in širše v okolici gradu individualne obiskovalce. Zato vljudno vabljenje vse, ki nas obiščete, da to storite tudi v prihodnje, seveda ob upoštevanju vseh trenutnih ukrepov, predvsem pa ostanite zdravi in nasmejani. Srečno!